Nekaj ste rekli o zadovoljstvu, da ste zdaj zadovoljen. A bi lahko malo se spustila v to zadovoljstvo? Kako ste vi, a ste bili kdaj nezadovoljen? Pa kako ste pri sebi samo analizo naredili? Zakaj ste bili nezadovoljen, pa zakaj ste zdaj zadovoljen s svojim življenjem? Saj sem želel sam, pa sem vesel, da ste me vi poprašali, kar se zadovoljstva tiče, ne? Nezadovoljen človek je neustvarjalen človek, ne? Ta, ki vedno išče težave v nečem, zaradi česar ni uspel nekaj narediti, nekaj ustvariti, nekaj doseči, tisti zagotovo se vrti v začaranem krogu nezadovoljstva. Seveda, življenje ni zgolj samo zgodba o zadovoljstvu, ne? Pridejo tudi, bom rekel, bolj temni dnevi, temni trenutki, tudi kančki nezadovoljstva, ki pa jih je treba na nek način preoblikovati tako, da človek dobi občutek, da z jutrišnjim dnem se da narediti tudi kaj novega, ampak jaz tudi do jutri nisem čakal, ne? Jaz sem tak, da čakam do prvega trenutka po tistem, kar se je zgodilo, nekaj neprimernega, neko nezadovoljstvo in že iščem novo plat zadovoljstva. Torej se ne dam pustiti nek čas, da vmes na veliko razmišljam, zakaj je bilo nezadovoljstvo, ne? Bolj me zanima, kako živeti in delati naprej z zadovoljstvom, ne? In zato bom rekel, da imam manj teh nezadovoljnih trenutkov v življenju, ki so bili, tisti so dejansko za mano, ne? Torej se tudi zelo redko vračam v nezadovoljne trenutke v življenju, ampak jih poskušam na nek način definirati skozi točko, pač je v življenju tako, kot je in drugače ni moglo biti, ne? Torej ne verjamem v usodo, ne verjamem v neke čudeže in tako dalje, ampak nekaj se verjetno z nekim namenom zgodi. Torej tudi moja življenjska pot se je z nekim namenom postavila, zgodila, začrtala, se pelje in vedno sem vesel, da ni cilja, ne? Torej, če je cilj blizu, potem enostavno si nezadovoljen. Torej, cilj je, ampak ga ni tukaj pred mano, temveč bo treba do njega še priti, ne? Torej, moraš biti poln vsega, da lahko ta cilj dosežeš, ki si ga zadaš, ali pa cilj, končni življenjski cilj, torej, ko te nekdo vpraša, tako kot malo prej vi mene, ne? Ali si zadovoljen, ali nisi zadovoljen, ne? In jaz tega ne merim skozi materialne dobrine, ne merim skozi znanstvene dosežke, ne, čeprav se rad, bom rekel, postavim za tem, kar naredim, ampak ne merim pa zadovoljstva s tem, ne. Ob vseh zaključenih študijih, ne, nikoli nisem pokazal pravega zadovoljstva, ne. To pomeni, da imam občutek, da je to trenutno zadovoljstvo, ki ti daje energijo naprej, da boš ustvaril še nekaj, ne. Torej, zdaj, če je poklic dosežen, če je izobrazba dosežena, če je življenje začrtano, potem je treba vsak dan nekaj novega poiskati, da ti daje to energijo tega osebnega zadovoljstva in konec koncev tudi družbeno koristnega zadovoljstva. Ne, zato vedno se odzovem na povabila, da spregovorim ali na televiziji ali na radio o tem, kaj človeku pomeni življenje, ne. Torej, življenje je dejansko, ko študente vprašam, kako dolgo je trajajoče obdobje življenja, ne, se vsi spogledujejo in na koncu ne dajo, bom rekel, nekega konkretnega odgovora, ne. Potem, ko pa pokažem, da to je dejansko neizmerljivo v odnosu do večnosti, ne, to pomeni, da življenje je in ga ni, hkrati, ne, potem se morda marsikdo izmed teh vprašanj ali celo zaveda, da bo potrebno začeti takoj. Kajti, če včeraj nismo, smo že zamudili en delček svojega življenja, ne? In potem smo merili to, ali se da v korakih meriti, ali v centimetrih, in bomo ugotovili, da ni merske enote, v katerem bi se merilo obdobje življenja v obdobju minljivosti, ne? Torej, tudi če si dočakaš, ne vem, 100 in več let, si dejansko živel v primerjavi z večnostjo popolnoma prazno življenje, če nisi bil ustvarjan, kreativen, bom rekel, napreden, tudi družbeno koristen, to, kar bom še verjetno kar nekajkrat poudaril, ne. Ja, a greva lahko zdaj malo greva na to področje družbeno koristnosti, pa etike, pa morale, ne. Vi ste o tem tudi pisal, razmišljal. Zakaj, pa rekli ste, ne verjamete v neke energije, glede Boga vas ne bom spraševal, ne, ampak zakaj bi človek v svetu,
kjer recimo, da Bog ne obstaja, tista znana Ničejeva, ti znani izrek, zakaj bi človek bil moralen pa etičen? Zakaj ne bi za sebe grabil? Zdaj, če me vprašate, ali to ljudje počnemo, da za sebe grabimo, potem bomo morali tudi tukaj dati odgovor pritrdilno. Ja, ne bom rekel, da ni vedno to tudi vprašljivo, kar se tiče etike in morale, ampak bom rekel neke vrste grabežljivost, kar ne pomeni utojevanje na vse možne načine, ni nujno, da je vedno tudi neetično dejanje. Sem se vedno spraševal, ali moramo v gozdu, ko nabiramo gozdne sadeže, meriti, ne vem, število nekih vrst gozdnih sadežev, ali moramo imeti tehnico zraven, ker se na koncu vprašamo, živimo na planetu, ki je naš, ta planet ni od nekoga, to ni zemlja od nekega kmeta, to je samo lastništvo njemu dano, in to pomeni, da če jaz prijem v gozd, in si zaželel na mesto 5 jurčkov, ne vem, 10, ker so mi jurčki všeč, ne da tega, ker jih tako strastno obožujem kot sadež, se na koncu vprašam, ali je to etično do nas, uporabnikov teh vseh dobrin, da enostavno moramo biti vedno in vselej in povsod pozorni, kaj počnemo, kako počnemo, nas nekdo nadzira, ali lahko, ali bom kaznovan, ker danes se najbolj bojimo nekih sankcij, In na koncu gotovim, da to omejuje, vsaj mene, se zdi, omejuje mojo svobodo. Ne samo svobodo gibanja po gozdu, ker da je nekdo že to omejuje. Torej, v moj gozd lahko prideš in potem ti seveda gor napiše napis pred vstopom v tisti del gozda, ne puščaj za sabo smeti, imej zraven košaro za nabiranje gozdnih sadežev in tako naprej. Jaz menim, da tisti, ki tega ne razumejo in ne upoštevajo, tako in tako ne gredo v gozd. Tisti to dejansko, čist pa se mimo vsega, ti ljudje z vrečko in ne vem s čim ne hodijo v gozd. Torej grejo čisto, bom rekel, brez pravega užitka, uživanja v okolje, v katerem želi veliko ljudi bivati v nekem delu dneva, dopusta ali svojega življenja. Zato se mi zdi ta zgodba o svobodnem gibanju, bom rekel, mal omejena, torej nas mal omejuje. Torej, jaz se spomnim tam Jurčičeve kozlovske sodbe, ki je, ko je sodišče obsodilo Kozla Lisca na kazen zaradi gledanja sosedovega zelja. Ko smo otrokom to zgodbo in prebiral, pripovedoval, smo se pogovarjali o teh odnosih med ljudmi, smo ugotovili, kaj je etično tudi že tako pri zelo majhnih otrocih. Torej, da enostavno smo sankcionirani že tudi za to danes, če samo pogledamo. Torej, mal nerodna situacija vračanja nazaj v 19. stoletje Jurčičevo, ko je dejansko opozarjal na isto zgodbo. Torej, ko da smo se premaknili za stoletje, dejansko pa, ko sem prej govoril o minljivosti življenja, smo se premaknili praktično za nič. Torej, če še vedno danes govorimo o kozlovski sodbi, torej še vedno se norčujemo iz lastnih napak, krati pa te napake ves čas istočasno kar ponavljamo in ponavljamo. Nekaj ste rekli, kar mi je bilo zelo zanimivo, da se vam omejuje svoboda z nekimi okviri, v katerih moramo v družbi živeti kot posamezniki, ampak če se vam svoboda ne bi omejevala, bi jo mogoče vi omejevali nekomu drugmu, ker bi posegali na njegovo svobodo. In jaz mislim, da seveda tukaj je debata lahko neskončna, dokam pravila pa te meje zastaviti v družbi, ampak cilj bi po moje bil, da se minimizira konflikte med osebami in individualnimi svobodami. Vsak ima svojo predstavo v življenju, kaj bi on rad počel, koliko jurčkov bi rad nagrabil, za sebe, ampak s tem vplivamo drug na drugega. In če tako čist generalno pogledava, svet je vedno bolj moralen, bi jaz argumentiral. Saj objektivno, glede, ne vem, nasilnih smrti, glede kriminala, glede vojn,
glede skrbi za ljudi, ki so v slabšem položaju kot mi. Ne. To gre vse, saj zadnjih 200 let drastično izboljšuje. Ne. Moram reči, da se popolnoma strinjam z vašim razmišljanjem, da morala dobiva na svojem pomenu. Ne. Vedno več, ne? Kljub sodobni tehnologiji, kljub družabnim omrežjem, kljub, bom rekel, vsakodnevnim okupiranim idejam, kako naj kdo živi in na kakšen način, kje, zakaj je boljše in tako dalje. Mislim, da ljudje postajamo, da bom rekel, da smo že čisto izpiljena moralna bitja, ampak da postajamo pa zelo dobri ljudje. Ne? To me veseli, recimo, ne samo v našem okolju, tudi nasplošno v drugih okoljih. Ne? Ugotavljam, da ljudje postajamo vedno bolj strpni, vedno bolj razumemo stisko drugega, ne? Vedno bolj se spoštujemo, ne? Tudi če se ne poznamo, recimo stik z očmi na ulici s sočlovekom lahko velikokrat pove, da dejansko ni nekdo šel mimo tebe ali gledal skozi te, ne? Kar je za človeka na nasprotni strani, ne? Tako mene, recimo zdaj, ko o tem razmišljam, to zelo pomembno. Ne? Da obstaja. Da obstaja, nekdo te vidi in ti vidiš nekoga. Ne? Torej, da ni nujno, da samo pogledaš njegovega hišnega ljubljenca, ki ga ima zraven, ne? Ampak pogledaš tudi človeka, z znanim človekom tudi spregovoriš. Ne? To pomeni, da si postajamo človek človeku, skupnost, sobivanje, ne? Da smo v bistvu začeli dojemati, da smo vsi in vsak izmed nas pomemben člen te družbe. Ne glede na to, kdo si in kaj si, ne glede na to, kaj prispevaš k družbi. Zato me tudi, bom rekel, razumevanje in upoštevanje ljudi, ki nimajo, narekovajih, torej, ne vem, brezdomcev, ljudi na tisti pod pragom, da ne bom rekel na pragu, pod pragom revščine, ne? Mladi ali stari, ne? Dejansko me vedno me presunejo. Ne? Jaz poskušam tudi skozi svoja, bom rekel, leposlovna dela, torej v odnosu do razumevanja mladih in odraslih, na nek način podajati to razmišljanje, kako je pomembno, da se vidimo, da se razumemo, ne? Da ne bom rekel, da se imamo radi, ne? Zelo rad poudarjam Minatija pa njegovih, nekoga je moraš imeti rad in tako dalje, ampak da ne samo se začutimo, ne? Torej, da se ne začutiš samo z ljudmi, ki so ti blizu, z najbližjimi, ampak da se začutiš tudi s tistimi, kot sem prej rekel, mimoidočimi, sprehajajočimi ali obiskovalci ali nakupovalci ali kjerkoli, kjer se znajdeš, ne? Da to postaja en skupek. Ne? Mogoče nas je obdobje minulih 2 let pripeljalo do tega, da smo se malo ustrašili drug drugega, ne? Da smo malo postali previdni, pa ne zaradi tega, ker bi se ne marali med sabo, ampak zaradi tega, ker smo se bali zase, ne? Hkrati tudi za drugega. Ne? Menim, da smo vseeno v obdobju sodobnega časa naredili v družbi zelo velik korak naprej. Ne?